času hitrih sprememb je za podjetja ključno, da sledijo napredku in na trgu ponujajo vedno nove proizvode in storitve, razvijajo nove procese ter oblikujejo nove organizacijske rešitve. Inovativno zato danes predstavlja gonilo napredka vsakega gospodarstva in temelj konkurenčne prednosti podjetij. Tvorci inovacij so ustvarjalni in inovativni zaposlenci in leti potrebujejo okolje, kjer lahko sprostijo svoj ustvarjalni potencial. To pa predstavlja izziv za menedžerje. Kako torej oblikovati ustrezno okolje za inovacije ob hkratnem razvoju in uporabi novih načinov menedžmenta ter zagotavljanju učinkovitosti in izrabe obstoječih zmožnosti. Namen te predstavitve je prikazati nekaj metod inovacijskega menedžmenta, ki lahko pomagajo podjetjem pri razumevanju inovacij. Izpostavila bom le tri manj razširjene, ki pa so zelo učinkovite v fazi ozaveščanja in pomagajo podjetjem do hitrejšega razumevanja inovacij kot dodane vrednosti za kupca. Prva metoda je rezultat raziskave Noriakija Kana, ki je leta 1980 s pomočjo analize lastnosti inovativnih produktov prišel do zaključka, da se kupci na ponujene produktne rešitve odzivajo na pet načinov. V tem smislu je ločil pričakovane, funkcionalne, navdišujoče, nasprotne in nevtralne lastnosti produkta. Pričakovane lastnosti produkta kupca ne navdušujejo, a povzročajo razočaranje, če niso dosežene. Funkcionalne lastnosti so lastnosti, za katere velja več je bolje in so neposredno povezane s ceno. Kupec te lastnosti pričakuje, jih je pripravljen plačati in je razočaran, če ne dosegajo pričakovanj. Navdušujoče lastnosti so lastnosti, ki kupca presenečajo in jih ni pričakoval. Zadovoljstvo kupca z inovativnostjo lastnosti eksponentno narašča, v primeru, da te lastnosti ni, pa je učinek zadovoljstva kupca nevtralen. Nasprotne lastnosti so lastnosti, ko velja manj je več, kupec je razočaran, če so prisotne. Nevtralne lastnosti pa so lastnosti, ki nimajo učinka na zadovoljstvo kupca. Razumevanje Kano krivulje podjetja učinkovito usmerja kreiranje dodane vrednosti, saj se začno zavedati, da nekatere lastnosti izdelkov nimajo ekonomskih učinkov. Hkrati Kano krivulja podjetjem omogoča tudi ugotovitev, da je pomankanje pričakovanih lastnosti produkta nevarno za uspeh podjetja, saj je bistvo uspešnosti podjetij v navdušujočih lastnostih produkta. Druga metoda ozaveščanja je inovacijska kocka. Ta je posebej namenjena iskanju prebojnih inovacij. Inovacija je prebojna, če je uporabljena nova tehnologija ali kombinacija novih tehnologij za dosego novih tržnih možnosti. Inovacijska kocka te nove tržne možnosti ponazarja. Običajno se podjetja ukvarjajo z zaznanimi kupci, ki izražajo svoje trenutne potrebe. Inovacijska kocka pa ponazarja, da predstavlja to polje le manjši del tržnih priložnosti. Polja priložnosti predstavljajo neizražene potrebe kupcev, bodoči kupci in bodoče potrebe kupcev v vseh možnih kombinacijah. Teh potreb ni možno ugotavljati s tržnimi raziskavami, niti jih ne morejo zaznavati prodajniki. Zaznati jih je možno z odličnim poznavanjem tržnega okolja, tehnoloških možnosti in predvidevanji tako gibanja trga kot tehnološkega napredka. Tretja metoda je inovacijska arhitektura. Ta metoda je bolj kompleksna od prvih dveh predstavljenih. Predstavlja pa pristop k identifikaciji inovacijskih priložnosti za nove produkte, ki temelijo na tehnološkem znanju in na tržnem zaznavanju funkcionalnih potreb uporabnikov. V središču te metode so funkcije, ki zadovoljujejo potrebe uporabnikov. Ta metoda tržnike in razvojnike v podjetjih sistematično vodi do zaznavanih potreb uporabnikov preko tržnih polj ter trgov znotraj teh tržnih polj. Cilj je ugotoviti, katere funkcije izdelkov bi lahko zadovoljile zaznane potrebe uporabnikov. S takšnim načinom razmišljanja podjetja pogosto pridejo do povsem novega, drugačnega produkta ali storitve. Prikazane metode inovacijskega menedžmenta lahko podjetjem omogočajo hitrejše razumevanje inovacij. Ob vsem tem pa se podjetja morajo zavedati, da inovativnost ni sama sebi namen. Sama sposobnost koristne realizacije ideje na trgu ni enkraten uspešen projekt. Cilj vsakega podjetja
mora biti kontinuirano izboljševanje inovativnosti podjetij. Kot smo že izpostavili, ravno inovacijska sposobnost je namreč tista, ki bo podjetjem omogočila hitro prilagajanje spremembam, ki se dogajajo na globalnem trgu.